Draga gospa Bajukova, res iskreno pozdravljeni vsi vi, draga gospa Dragarjeva,
ki ste se vzeli današnje dopoldne čas za to, da ste tukaj z nami v tem malem prostoru. Ko bomo veliki, bomo imeli velike prostore. Zdaj pa smo majhni, ampak s tako večjo iskrenostjo, srčnostjo in pogumom delujemo v teh prostorih. In danes še s posebno častjo, s posebnim ponosom odpiramo to stalno razstavo, stalno postavitev poti čez Ljubelj, poti, ki bi jo lahko poimenovali slovenski križev pot. V petek popoldne, čudovit poletni dan je bil, sem se podala na pot čez Ljubelj. Z avtom sem se odpeljala iz Ljubljane iz službe, pot me je vodila mimo Kranja, mimo čudovitih gozdov, pol travnikov, cvetočih, mimo Tržiča, proti goram, prekrasni razgledi so se ponujali. Skozi tunel, osvetljen, pregleden, carinik je samo, oziroma avstrijski policaj odmaknil z roko, sem se začela spuščati in potem srečevala v poti cerkvice, kapelice, križe in seveda vse to v človeku, ki pozna ta slovenski križev pot, buja temne, težke, tragične razmisleke. Potem se je v daljavi pokazala na levi strani vetrinska cerkev, polje, ki je v dobršni meri pozidano z novimi hišami, torej tukaj brstijo nova življenja, novo upanje. In to je pot, ki so jo prehodili naši Slovenci, Slovenke, družine, čisto navadne, preproste družine z otroci, s starejšimi, z vozovi, s konji, s kolesi, največkrat pa grpeš, trpeli, razmišljali, kaj jih čaka, iskali novo upanje, obet novega življenja in na tisoče in tisoče teh ljudi, mladih, večinoma mladih, je našlo svojo smrt v breznih. Torej, res lahko govorimo o slovenskem križevem potu. Ampak, gledajte, ostalo je, kako ne rečem, ogromno ljudi, takrat težko ranjenih, žalostnih, obupanih, ki so pa vendarle našli svojo pot v beli svet, ki jim ni nudil vedno belega kruha, tega trdnega pot, ampak so dokazali moč preživetja slovenskega naroda. In to je ta moč, ki jo mi imamo, kljub vsemu, kljub vsem tragedijam, ki so nas doletele v totalitarnem 20. stoletju, smo tukaj, smo močni in smo. In s Trubarjem bomo tukaj stali in obstali, v to trdno verjamem. In te slike, te fotografije ljubljanskega fotografa Marijana Kocmurja nam to tudi dokazujejo, točno to, moč preživetja slovenskega naroda. In če so se vrata takrat v maju pa v juniju za množico ljudi, ki so razmišljali demokratično, so hoteli svobodo, svoje človekovo dostojanstvo, če so se vrata slovenske domovine za njih takrat zaprla, so se vrata po letu 1990 ponovno odpirala in se še odpirajo. In tudi današnja stalna postavitev v študijskem centru za narodno spravo je znamenje odpiranja slovenskih vrat Slovenkam in Slovencem. In da bo tudi ostane. Jaz se še enkrat res iskreno zahvaljujem vsem, ki ste pripomogli k tej postavitvi, tako društvu Slovenija v svetu, ki mu ob tej priložnosti se ja tudi iskreno čestitam za 25-letnico obstoja, ki jo, kolikor mi je znano, 1. julija obeležuje v Škofovih zavodih v Šentvidu, morda lahko tja tudi povabim, in predvsem gospod Boštjanu Kocmurju, Marko Finku, vsem, ki ste pomagali pri tem fotografu Taminu Petelinšku, ki nam bo o tem tudi kaj povedal, o teh fotografijah, našemu Zorku Simčiču
ki spremlja naše delo in mislim, da trdno drži pesti za nas in da bo tudi spregovoril. Seveda mojim sodelavkam in sodelavcem iz študijskega centra za narodno spravo, gospe Marti Geršičevi, Neži Strajnarjevi, potem Mirjam Dujo Jurjevčič, Jelki Piškurič, vsem sodelavcem, pa seveda obema Martinima hčerkama, Elizabeti in Klari, ki nam bosta pomagali pri izvedbi tega dogodka. Res še enkrat iskrena, iskrena hvala. Sem pa hvala vsem vam, zato ker ste in ker nas podpirate. Hvala lepa. Zver se zahvaljujem za njene pozdravne besede in uvodno razmišljanje. Naš prijatelj in veliki Slovenec, akademik Zorko Simčič, se je prijazno odzval po vabilu in bo v nekaj besedah strnil spominje na čas begunstva. S katerim smo bila za čas v vojnem času stike z angliškimi jedniki v Avstriji, na avstrijskem Koroškem, sporočilo, kaj se dogaja, kako je stanje, in sva šla. Pred 20 leti mi je ena udeležnica književnih listov bela povabila, naj napišem nekaj o kako je Prešern doživljal, kako je bilo s Prešernom v času slovenskega čudeža. In tam sem napisal, da se vsaka zgodba začenja pravzaprav prve dni maja po končani vojni in po zmagi, kako danes eufemistično pravimo eno umja. Trupe begunjcev se vlijo preko Ljubelje proti avstrijski Koroški. Eni peš, drugi na vozovih s konjsko vprego, na nekaterih vozovih so zaboji, stare skrinje, na drugih stlačena skupina žena, starci in otroci, mater z dojenčki, za njih gdaj cele skupine na kolesi, pa večina peš. In ti zadnji, ne sicer z kakšno Gasparijske ulico 10. brata, če se spomnite, Maksim Gaspari ima portret 10. brata, neopritega, čkanega, culico, ne? Ne s kakšno Gasparijsko culico 10. brata preko raven, vendar pa gdaj, komu je z nahrbnikom, gdaj celo samo s akto po uroki. In v teh zabojih kaj je? Karakoli, kar je odhajajočemu v zadnjih prišlo na misel. Kdaj pa sploh, kar je bilo pač pri roki, ali pa pri srcu. Ne vem, ali se mi že na vetrinskem polju izkazalo, da je marsikdo bil podoben Cankarjevi mami, pa Cankar pišete, ki je pobegnila z goreče hiše staro stensko uro in sploh že več delovala. Ne vem, vem pa, kar sem sam videl, da se po zahrbnikih in avtokah, pa tudi kar po žepih bile knjige. Marsi kdo je že v begustvo z Balantičem v žepu, Marsi kdo pa s Prešernom. S tistim Prešernom, ki je poleg številnih živih bil en tisti, ki so to pomogli, da je s to diasporo res se zgodilo nekaj skoraj čudežnega. In druga misel, ki se me prodilo včeraj po pogovoru z nekim, našim teologom, ki mi je govoril, da je odkril knjigo, ki je razburja danes celo Evropo, nek nemški zgodovinar,
Jan Asman, ki je napisal knjigo Exodus. Se spomnite z veručnih knjig, da je pet pr pet Mozesovih knjig, pet atev, Genesis, rojstvo, premije, Exodus, kaj numeru, numeri, in ta človek je nekako v svojem življenjskem delu odkril mi, da je Exodus masivni odhod, ko so šli Izraelci iz egiptovskega Exodusa proti Izraelu, proti svoji domači domovini. Največji zgodovinski dogodek vseh tisočletnih človeške zgodovine. Meni je to presenetilo. Ker na koncu se misliš najvažnejšega, da Genesis, ne? Rojstvo, Bog se predstavi, ki pove, kdo je. Ampak Genesis je Božja zgodovina. Tam Bog pove, kaj želi, kaj Bog, kaj predstavlja, ne? Človeška zgodovina, pravi, se je začela z Exodusom. In jaz mislim, naša zgodovina se ni začela z Exodusom. Je pa začela zelo samo zavestel, kot je pravka, da si je odmela, ne? Moč preživetja in prerojenja. Do takrat mi nismo imeli možnosti, da bi je tak strašen udarc z vsemi mrlici rodil, povedi pa to je banalno, pa to je predsednika države, dva kardinala, nismo bili tako bi nobeli. In pa da se ta, recimo, ne samo buenosaireška skupnost, razne skupnosti ohranile in da danes srečaš človeka, ki je že njegov oče, njegov dej, takoj kot otrok prisoten in ti mare tukaj v Ljubljani predava na slovenščini, ki bi lahko mnogi naši profesori zavidali. Hočemo reči, Bogu hvala za vse in hvala vam za poslušanje. Iskrena hvala za to, da ste danes z nami in da ste z nami podelili del svojih misli. V nadaljevanju vabim k besedi gospoda Boštjana Kocmurja, ki nam bo predstavil lik svojega strica, fotografa Marjana Kocmurja. Pozdravljeni. Celjansko društvo Slovenije v svetu in moja družina se zahvaljuje direktorci študijska centra za narodno spravo, dr. Andrej Valic Zver, za gostoljubje ob postavitvi te stalne razstave v teh prostorih. Razstava Umik čez ljubelj, maj 1945, zapolnjuje vrzel časa umika 17.000 Slovencov in s katero se izseljenec, fotograf Marjan Kocmur po 70-ih letih simbolno vrača v domovino. Fotograf in publicist Marjan Kocmur se je rodil v Ljubljani 17. oktobra 1914 kot drugi izmed 10 otrok v družini Alojzija Kocmurja, ravnatelja prve delovskega konsumnega društva v Ljubljani in Frančiške rojene Galan. Kot 14-letni fant se je izučil fotografije. Še pred vojno je Marjan odprl svoj prvi atelje na Društveni ulici 34 na Votmatu in med italijansko okupacijo je na današnji Čopovi ulici pri stari pošti odprl še drugi atelje, ki ga je pomenoval Foto Leica po njegovi priljubljeni fotoaparatov. Poznaje pa še podružnico v Škofji Loki na Blažovi ulici 6. Ko so tuje partizanske sile prodirale v Slovenijo, se je Kocmurjeva družina odločila, da se umakne za 14 dni. Podali so se na pot do železniške postaje, s čimer se začne razstava, ki jo danes odpiramo. Pot so nadaljevali proti Šentvidu in na to Gameno, a prehodi so se zapirali. Družina je kmalo ugotovila, da
enomesečno dojenčico ne bodo zmogli takšno pot. Posebno potem, ko očetu ni uspelo dobiti voza, s katerem bi se odpeljal. Zato so se ženske vrnile domov, Marija in oče pa sta nadaljevala pot in se priključila valu beguncov. Zaradi umika moškega dela družine je bila mama Frančiška obsojena na 6 tednov zapora, ki jih je tudi odsedela. Družina pa je bila razlaščena in potisnjena v sobo lastne hiše, za katero so morali plačevati najemnino. Marijanovi ateljeji so bili s celotnim inventarjem nacionalizirani. Arhivski viri, poleg pokišmenega inventarja, omenjajo kupe škatl negativov, usoda teh pa žal ni znana. Po dobrih 3 letih bivanja v begunskih taboriščih na Koroškem, kjer se je Marijan Kocmur preživljal kot fotograf, je leta 1949 prekenul odplut Argentino, kjer je kmalo odprl 4 fotoateljeje na različnih koncih mesta Buenos Aires. Zdaj pa še o Marijanu. Marijan je bil zelo podjeten in iznajdljiv. Božjast ga je spremljala celo življenje, a se tej zapreki ni vdal. Posvetil se je fotografija, ki mu je bila vir preživetja, predvsem pa poklic, ki je bil del njegove osebnosti. Nečaki smo uživali, ko je prihajal na obisk, ali ko smo šli k njemu na dom. Vedno je imel s seboj svoji 2 lajki. Obred slikanja je bil vedno zabaven, veliko smeha, postavljanja, obračanja. Njegov vesel značaj je opazen tudi na fotografijah. Kljub resnosti trenutnega eksodusa je Marijan fotografiranje ljudi spravljal v smeh in jim tako blažil tegobe. Delal je vse 100%, bil zabaven, tekočuten, precizen fotograf in dokumentarist. Skoraj 20 leti je izbiral pričevanja ljudi, ki so šli smrti in jih skrajno urejenostjo zabeležil v 4 knjige pod naslovom Odprti grobovi, ki jih je bogato opremil s svojimi fotografijami. Zanimivo je pismo iz leta 1966, ki je Marijanu poslal eden izmed pričevalcev Anatol Fabjančič, potomec rodbine, ki so jih zaplenili več graščin na Slovenskem, in je povedal: želim vam veliko uspeha, delo, ki ste si ga naložili, je ogromno in morda bo šele čez 50 in več let se znalo pravilno oceniti ta vaš trud, enako kot se danes trgajo za Varvazonja, sam pa je zakrnjen moral živeti med sodobniki. Marijan je odšel na pot čez Ljubelj z lejki, s filmi in z ostalo opremo. Na pot v Argentino je vzel s seboj še vso dokumentacijo, pisma in 10 000 negativov. Marijanova zapuščina se je leta 1991 vrnila v Slovenijo in z digitalizacijo skoraj 100 slik umika čez Ljubelj je nastala s pomočjo Tamina Petelinška in sodelovci fotomonografija, ki je tudi danes na razpolago, če se to zanima. Današnja razstava v prostorih študijskega centra za narodno spravo naj bo dokument resnice naše polpretekle zgodovine in obenem spodbuda k spravi slovenskemu narodu. Vašega pokojnega strica Marijana in za vaš prispevek v hranjenju njegove dediščine. Kaj pa pove fotograf v fotografu? Gospod Tamino Petelinšek, vabljen v besedi. Hvala lepa. Torej, avtentični prizori redko posnetih dogodkov znajo sprožiti naval vznemirjenja
in strasti do novih odkritij. Ob odpiranju stare, že skoraj prhke kartonske škatle, sem pred 4 leti se počutil kot Krištof Kolumb, ki odkriva še ne odkriva. Tam je bilo na stotine zvitkov črno-belih negativov Leica formata, iz katerih se je bilo pričakovanje, da gre za nekaj zelo pomembnega. Na vsakem traku je bilo znaka filma 4-mešno številko, ki je že dodatno počkala nadušenje. Že na prvi pogled sem lahko določil okvirno starost. Starejši negativi, začenši z umikom in življenjem v strijskih taboriščih, so bili krajši in mnogi žal narezani na posamezne posnetke. Tu lahko le upam, da je izbor delal avtor sam in da so še kje ohranjeni v znanju. Negativi, posneti v Argentini, pa so bili zviti v ogromne kolute in so pričevali o bogati fotografski poti stanovskega kolega. Z belo zaščitno rukavico sem previdno odprl ovojnico, na kateri je bila Marjana pisava, odprti grobovi. Negativ je prikazoval poginulega konja, ležečega v jarku. Znano je, da je Marjan seboj na kolo vzel skromno aktovko, v njej dve lajki in nekaj olic neosvetljenega trehu. V svoj arhiv je pustil doma v upanju, da se kmalo vrne. Že v Ljubljani mu je postalo jasno, da to ne bo brezskrben izlet. Ko je posnel svojo družino, njegov pristop ni bil portretni, ampak fotoreporterski. V gibanju. Ljudje s cizami, potovalkami, zaskrbljeni obrazi, ki jih je svojim pristopom vedril, da je dobil tudi kak nasmeh. Kakor pravi Boštjan, je bil štoser, kar v težavah lahko predstavlja blaženje. Kolikor je sprva omejil svoj interes na svojo družino, ga je bil po svoji žilici kmalo prisilen razširiti na širše vidno polje. Kajti umikala se je prostrana množica vseh generacij stanu in narodnosti, tako uniformirani kot civilisti. V 9 dneh sta z očetom dosegla Vetrinjsko polje. V tem času je po mojem mnenju ustvaril svoj življenjski opus. Od vseh okoli 10 tisoč ohranjenih črno-belih negativov, od teh skeniranih okoli 3 tisoč, ki se nanaša na čas konca vojne do leta 48, izstopajo po svoji kvaliteti ravno posnetki poti v vetrino. Teh je 110. Ob prihodu v Avstrijo in ob spoznanju, da ga po povratku domov čaka gotovo smrt, saj so ga po špitalskem taborišču iskali partizani, se je zaposlil kot retušer pri nekem celovškem fotografu. Pedantno je beležil življenje Slovencev v izgnanstvu, tako z aparatom kot s pisalom. Skrbno varovana dediščina kot smoljali je morala priti med nas, saj je to namen vsakega fotografa. Dobro, da je tako videl tudi Hansi Filipič iz celovške Mohorjeve, ki se je nad posnetki tako njegov navdušil in junija 2015 izdal umik čez bebel. Pot do tega cilja je bila zaradi zagnanosti ekipe precej ugodna. Dela je bilo veliko. Zbiranje in natančno branje begunskih dnevnikov, pričevanj tako v izseljenski literaturi kot v domači, pregledovanje vseh člankov zaveze, ki so vsebovali ključne besede umik, ljubel, vetrin. Uporo nam je bila tudi dožinjena knjiga Svetloči glas Pelina, ki je poglobila naše poznavanje razmer kasneje v taboriščih po Koroškem, kjer je Kosmur prav tako deloval. Še najbolj pa smo se oprli na 4 zvezke pričevanj, ki jih je Marjan Kosmur z lažnim imenom Franci Žanc samo izdal v Argentini in na skoraj 1000 stranih vsebojejo pričevanja preživelih beguncev, zbrano v veliki meri že tako v vetrinju. Ob 70-letnici konca druge svetovne vojne je bila knjiga zaključena. Pri nej smo sodelovali. Dr. Primož Lampič, kot največji poznavalec zgodovine slovenske fotografije, s temeljito analizo posnetkov, Juri Pavel Imršič, zgodovinskim oričom časa, Boštjan Kocmur, lastnik negativo s Čankom Omarjenu, Gregor Čošin s svojim literarnim utripom, moja malenkost Stamina Petelinšek, kot pisec uvodnika ter generalni pobudnik fotomonografije in primater Peter Štalev, ki je poskrbil za skeniranje in obdelavo negativov,
prav tako je grafično obdeloval in postavil knjigo. Do danes smo imeli skupno 17 predstavitev in priložnostnih razstav. Med drugim tudi v državnem svetu in državnem zboru. V medijih smo imeli vsaj 11 recenzij, ki so brez izjema potrdile pomen Kosmurjevega opusa. Poskrbeli smo, da sta dva izvoda prišla v Vatikansko knjižnico in v knjižnici predsednika države ter državnega zbora. Zadovoljen sem, da je bila prodana velika večina knjig, saj je povratek posebno vsakega zaslužnega človeka v zavest naroda naša naloga. Kot stanovski kolega Marjana Kocmurja sem so uredniki izpolnil njegovo željo, da se uredi pregledna fotomonografija. Žal je njen proces spremljal izpod zvest, a morda je le tako lahko uspela. Lepa hvala. Hvala tudi vam za povedane besede. Odprte razstave bomo ob koncu današnjega dogodka pospremili s pesmijo. Besedo, ki bo dodal zvok, predajam našemu gostu, bas baritonistu Marku Supinku. Sem se odločil, da predno pišmo skupaj zapojemo. Vam bom danes zapeveno pesem, ki sem jo slišal od moje pokojne tete Nede in sem jo tudi posnel z mojim pametnim telefončkom, zato mi je danes sploh lahko zapojil. To so tri kitice, sem pa tukaj rešerširal, ker tukaj ljudje sploh ne poznajo, in je daljše balade. Namreč iz Moravč sem kdaj hodil na procesijo k Sveti Luciji v Skaručno. To je proti, vse veste, ki je to, proti Vodicam. Ne? In to je skoraj 40 km, to je bila tradicionalna pač Božja pot. In ta pesem podpoduje o tem. Moravški far jen hlapec služu, sodjal da ga jen vovuk sunu. Vsi so že djale tako, da bo on u abaku, da več vidu ne bo. Vsi so že djale tako, da bo on u abaku, da več vidu ne bo. Pa svet Luci se priporoču in tretji dan je spet spregledal. On jo še danes časti, častimo jo tudi mi, Moravčani. On jo še danes časti, častimo jo tudi mi, Moravčani. Tam dol na Španskem bila rojena in na Skaručni posvečena. Ona tam gori sedi, gnado nam dole deli, nam romarjem. Ona tam gori sedi, gnado nam dole deli, nam romarjem. So tiste stresice, so včasi bile, zdaj pa raste grmovje in zelene trave. Zdaj pa raste
Centra za narodno spravo in na ogled vsem obiskovalcem teh prostorov. Vabljeni, da si fotografije ogledate.